Jaz podpiram kandidaturo za Rolaj.si za Viktorja, zato ker je to eno od redkih portalov, ki piše o glasbi, ki piše smiselne stvari o glasbi in jih ne zanima recimo moja šminka, moja maskara, ličila za oči in k kateremu frizerju hodim, ampak jih enostavno zanimajo, kaj igramo, zakaj igramo in jaz mislim, da to naša glasba potrebuje. Ne, mogoče sam slovenska, to svetovno glasbo potrebuje. Zato Viktorja za Zarolaj.si.